Finale vam ponuja tri različne poglede na notni zapis. Med njimi lahko izbirate v meniju View. Če želite videti, kako vam bo tiskalnik natisnil stran, izberite Page View ali Pogled na stran po naše. Če želite vnašati v vodoravnem, tračnem načinu, izberite Scroll View. Studio View je podoben tračnemu načinu, vendar z dodatnimi mikser kontrolami za vsako črtovje posebej. Uporabimo ga za natančno uravnavanje predvajanja. Tiščite tipko Ctrl in s tipko E hitro preklapljajte med tračnim in med pogledom na stran. Tiščite tipko Shift in z desnim klikom miške notni zapis približajte svojim očem. Tiščite tipki Ctrl in Shift in z desnim klikom miške notni zapis oddaljite od svojih oči. Notni zapis lahko tudi premaknete. Tiščite desno tipko miške in potegnite v željeno smer. S tipkama Page Up in Page Down se hitro premikate navzgor ali navzdol po zapisu. Na naslednjo stran skočite z tipko Ctrl in tipko Page Down. Na prejšnjo stran pa s Ctrl in tipko Page Up. Ko odprete program Finale, vas pričaka že odprta glavna orodjarna. Vse druge orodjarne hitro vklapljate z desnim klikom na sivem področju brez gumbov. Iste orodjarne lahko vklopite tudi v meniju Window. Čeprav vam Page View ponuja pogled na tiskano stran, ima tračni Scroll View kar nekaj prednosti. Vtipkajte tule številko določenega takta. S tipko Enter se v trenutku premaknete nanj. Tu lahko določena črtovja tudi skrivamo in vključimo samo tista, ki jih trenutno potrebujemo. V tračnem pogledu vključite orodje za črtovja Staff Tool, tiščite tipko Shift in označite ročice samo tistih črtovi, ki jih želite videti. Nato tiščite tipko Ctrl, pojdite v meni View in v izbiro Program Staff Set, ter tu izberite enega izmed setov. V trenutku vidite samo prej izbrana črtovja. Na običajen pogled preklopite v meniju View in v izbiri Select Staff Set ter v podizbiri All Staves ali vsa črtovja po naše.